Mislim da je danas lep dan sa Slovenske demokratske stranke. Najprej seveda zahvala vsem državljanom in državljankam, ki so včeraj odšli na volišča in z veliko večino glasovali proti radikalnim spremembam, ki so se napovedovale v zakonu o zakonski zvezi in družinskih razmerjih. Zahvala gre seveda vsem tistim, torej, ki so glasovali proti, hkrati pa tudi vsem tistim, ki so v tej volilni kampanji sodelovali. Predvsem zahvala koaliciji Za otroke gre, gospodu Alešu Primcu in Metki Zevnik, ki so v tej, tej koaliciji Za otroke gre pripravili res dobro kampanjo, sledili tistemu, kar so si zadali, in rezultat je seveda viden danes v samem rezultatu referenduma. Zahvala tudi vsem drugim nevladnim organizacijam, posameznikom, ki so se vključili v to kampanjo in prispevali k takšnemu rezultatu. Treba je seveda povedati, da je na tem referendumu odšlo na volišča po zdaj po še neuradnih podatkih več kot 620 tisoč državljanov, kar je več kot 100 tisoč več kot leta 2012, ko smo prav tako na referendumu zavrnili takrat družinski zakonik. Torej, po treh letih ponovno ostra zavrnitev radikalnih sprememb, poseg v tradicionalno družino. Treba je tudi povedati to, da je bilo več kot 110 tisoč glasov proti noveli zakona o zakonski zvezi in družinskih razmerjih kot v letu 2012, in da so zagovorniki takšnih sprememb dobili 10 tisoč manj glasov. Torej, tudi te spremembe oziroma te rezultati kažejo na to, da v Sloveniji smo, da je torej ta volja nas še vedno navdaja z upanjem, da v Sloveniji lahko ohranimo tradicionalno družino, tradicionalne vrednote, zakonsko zvezo moža in žene, in da se lahko upremo takšnim in podobnim spremembam oziroma eksperimentom, ki jih je nekako poskuša uvesti vladajoča elita in njeni sateliti, in vse teh eksperimentov, ki jih izvaja torej levica nad slovensko državo in slovenskim narodom. Kot sem dejala, že pred 3 leti smo glasovali proti, včeraj ponovno večinski glasovi proti spremembam na področju družinske zakonodaje. Ta rezultat, ki je na referendumu torej odličen za Slovensko demokratsko stranko in pa tudi za ohranitev tradicionalnih vrednot v Sloveniji, je tudi nekako nezaupnica sedanji vladajoči koaliciji, sami vladi. Moramo vedeti, da je novelo zakona o zakonski zvezi in družinskih razmerjih v državni zbor predlagala najmanjša stranka Levice, torej Združena levica, in da je to novelo takoj, če se lahko tako izrazim, posvojila vladajoča stranka Modernega centra, in tako je v bistvu ta novela postala nekako tudi njen zakon. Hkrati je seveda tukaj ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve prav tako vzelo ta zakon kot svoj, in je to tudi velika nezaupnica najprej seveda ministrici doktorici Kopač Mrakovi in pa sami vladi. Tako da bi bilo potrebno, da se vlada samo vpraša v bistvu, ali še ima dovolj zaupanja, da ostaja na vodejoči poziciji.